Pozdravljeni. V preteklih dneh je bila objavljena novica, ki pa pri onih, ki še na Formulo 1 spoznajo, ni sprožila pravzaprav nobene reakcije, ki bi pa bila, po mojem osebnem mnenju, potrebna. Verjetno nisem edini, ki je mnenja, da premalokrat povemo Bobu Bob. Pred dnevi smo lahko brali izjavo Bernija Ecclestona o tem, kaj se je dogajalo na veliki nagradi Singapurja leta 2008 in kako, po njegovem videnju, naj bi bil pravi prvak tiste sezone Felipe Massa in ne Lewis Hamilton. O tem sem govoril tudi sam v tistem običajnem komentarju novic, sicer številki 10 v zadnji četrti teden. A vprašanje je, zakaj nihče od onih avtorjev, ki poznajo Formulo 1, ki imajo radi Formulo 1, ni reagiral. Namreč v mnogih virih smo lahko prebrali besede Bernija Ecclestona, ampak izgledalo je, kot da mnogi dobesedno prepisujejo, prevajajo zadeve svojega lastnega mnenja, pa tudi tokrat ne izrazijo. A dobro veste, da sam imam rad isto iskreno mnenje, s katerim se lahko nekdo tudi ne strinja, ampak po svojih močeh se trudim biti objektiven in tudi zavedam se, da neke absolutne objektivnosti ni, ampak v vsakem primeru se zavedam dejstva, da so pravila enaka za vse. Namreč vsi mi se strinjamo s dejstvom, da finalna dirka v sezoni 2021 pravzaprav ni bila regularna. Michael Masi je v tistem zadnjem delu povozil pravilnik, ki so ga pri FIA pripravili in ekipe sprejeli. In po tisti epizodi Michael Masi v mnenju mnogih, ki se na Formulo 1 spoznajo in ki Formulo 1 ljubijo, izgubil nek sin strokovnjaka, ki se spozna na Formulo 1, ki ve, kako se zadevam streže. Seveda tudi pred tem smo imeli epizode o tem, kako Michael Masi ni obvladoval položaja in govorim o dogodku imenovanem Velika nagrada Belgija. A če sledite mojemu kanalu, ste verjetno zasledili, da sam Mihaela Masija nisem cenil tudi prej. In kot dokaz vam tu prilagam bližnjico do prispevka iz 14. oktobra leta 2019. Ker sem se odkrito spraševal o tem, ali je Michael Masi primeren za vlogo direktorja dirke Formule 1. Kogar zanima, kaj sem dejal takrat, naj si prosim ta prispevek ogleda in razmisli, koliko prej sem začutil, da ta človek ni na pravem mestu. A pustimo sedaj to, vrnimo se k Berniju Ecclestonu. Kot smo že omenili, v sami izjavi je dejal, da je bil obveščen o tem, da je njegov prijatelj Flavio Briatore ukazal Nelsonu Piqueju mlajšemu, naj se lepo parkira ob zaščitni zid, povzroči varnostni avtomobil in tako pomaga Fernando Alonso do zmage na veliki nagradi Singapurja v sezoni 2008. Zadeva je prišla na dan čez sezono, ko je Nelson Piquet mlajši izgubil sedež pri takratni ekipi Renault in afera je dobila znano ime Crashgate. Kogar zanima podrobno, kaj se je takrat dogajalo, lahko si zopet pogleda krajši, starejši prispevek, katerega bližnjica je navedena tam zgodaj in v kateri lahko dobimo vse tisto,
kar nas bolj podrobno zanima. A vrnimo se k Berniju Ecclestonu. Bernie Ecclestone in Max Mosley, takrat predsednik FIE, sta se odločila, da tisto, kar se je zgodilo na veliki nagradi Singapurja, bi pomenilo škandal za Formulo 1 in da bi bilo bolje biti tiho. In seveda, dobro nam je znalo, kako se je končala sezona, namreč v Braziliji je zmagal Lewis Hamilton, tu je njegov McLaren MP4, skozi 23, s katerim je prevladal nad Felipejem Masom. A sam Bernie Ecclestone trdi, da takrat velika nagrada Singapurja ni bila regularna in ukolikor bi razveljavili rezultate, Lewis Hamilton nikoli na koncu ne bi bil prvak. A zanimivo je, kako nekdo, ki je bil glavni odgovorni pri Formuli 1, kar tako na lastno peš vpliva na potek dirk in konec koncev tudi svetovnega prvenstva. Vse pod krinko nekega mnenja, da bi to v bistvu škodilo Formuli 1, ukolikor bi se razvedelo. No ja, razvedelo se je v vsakem primeru, ampak odkot nekomu ta moč, da kar tako odloča, kaj je prav in kaj ni, še posebej v nasprotju z pravilnikom. A sedaj marsikdo bo dejal, pa kaj? Namreč, malo kdo se spomni, da tako Bernie Ecclestone kot Max Mosley sta večkrat vplivala na potek svetovnega prvenstva. Se kdo izmed vas spomni, kaj se zgodilo v sezoni 1994? Se strinjam, najbolj se spomnimo onega, kar se je zgodilo 1. maja leta 1994. A tudi prvi naslov Mihaela Schumacherja je vse prej kot čist in lahko bi dejali regular. Pa ne govorim o zaključku tistem trku med že prej omenjenim Schumacherjem in Damonom Hillom. Ne govorim o obrabi distančne plošče na veliki nagradi Belgije. Ne govorim o predelanem sistemu za dolivanje goriva. Govorim o tem, da na Benettonu B194 so v računalniškem programu dobili sisteme, ki tam ne bi smeli biti. In govorimo o launch kontrolu, govorimo o avtomatskem pretikanju navzgor in navzdol, ki so bili od sezone 1994 prepovedani. In seveda pri Benettonu so takrat zatrdili, da so jih pozabili izbrisati. In zopet sta bila na vrhu obeh organizacij Bernie Ecclestone in Max Mosley, eden pri Formule 1, drugi pri FIE. Pri ekipi Benetton je bil takrat na vrhu Flavio Briatore. Vas ta kombinacija imen spominja na tisto iz leta 2008 zgolj slučaj. A zanimivo je, da proti tehnični nepravilnosti, neskladnosti Benettona B194 so glavni odgovorni praktično potrdili, da je bilo vse v redu, kajti ni dokaza, da bi kdorkoli te programe, ki so bili prisotni, uporabljal. In seveda vsakdo izmed nas se sedaj lahko sprašuje, zakaj so pa bili sploh prisotni, če jih nihče ni uporabljal. In Bernie Ecclestone je s tisto svojo izjavo nekako dejal, da Lewis Hamilton v resnici ni dosegel 7 naslovov svetovnega prvaka, kajti po njegovem bi moral biti prvak Masa. A po drugi strani, če uporabljamo njegova pravila, njegovo mnenje, njegov način razmišljanja, tudi Michael Schumacher v sezoni 1994 ni bil prvak, kajti če bi bilo vse pošteno, če se ne bi umešaval, bi naslov moral osvojiti Damon Hill, se vam ne zdi tako? Namreč danes prevladuje neko mnenje, da Lewis Hamilton si ni zaslužil marsikaterega izmed njegovih naslovov. Čeprav na koncu posamezne sezone je bil tisti, ki je zbral največ točk.
A po drugi strani, če se iščejo taki izgovori, kot nam jih je predstavil Bernie Eccleston, dobimo tudi mi, navdušenci, material za razmislek, kaj se je zgodilo pa v podobnih primerih, ampak drugih voznikih. Sedaj, če tako pavšalno razmislimo, zakaj tisti, ki poznajo Formulo 1, ki se spoznajo na pravilnik, niso Bernija Ecclestona enostavno utišali. Kaj ti naslovi so legalni, so bili podeljeni in so pravnomočni. Kdo je on, da prvič lahko svojimi dejanji ali nedejanji vpliva na potek dirk in prvenstev? In konec koncev, kdo je on, da si upa desetletja potem, ko je on spremenil potek, tudi o tem govoriti? Zagotovo velja pa tu poudariti nekaj, kje so bili vsi tisti avtori, ki se imajo za samostojne pisce, da teh dejstev v prispevkih niso povzeli. Zakaj govorimo o tem, da v sezoni 2008 lahko Lewis Hamilton ni zasluženo dobil naslova, ampak vse ostalo, kar sem navedel do sedaj, dobesedno izpustimo? Se vam zdi to uporaba nekih pravičnih načel? Se vam zdijo to enaka pravila za vse? Meni osebno ne. In pričakoval sem, da kdo izmed neštetih avtorjev, ki pišejo o Formuli 1, bi se spomnil tudi tega. A verjetno za mnoge je na primer sezona 1994 preveč zadaj, ne vedo, kaj se je takrat zgodilo in podobno. A takih ljudi, avtori Formule 1, ne smemo imenovati. Lahko jih imenujemo prepisovalci, prevajalci, kakorkoli želite, ampak o Formuli 1 verjemite, kaj mnogo ne vedo. Seveda, tudi sam ne vem vsega, tudi sam se ne spoznam na vse in verjamem, da tudi sam sem marsikomu nadležen. A nekaterim si všeč, drugim pa ne. Za danes, kot ste razumeli, bo pa to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.